Živijo in dobrodošli v današnji unboxing novega VaporMax modela Nike Air VaporMax Evo Energy Collector's Choice. Malo dolgo ime, ampak ni bad. Pred mano se nahaja ta škatla, že sama po sebi zelo zanimiva. Sestavljena je iz približno 15 različnih škatel predhodnikov te superge. Lahko vidimo OG Nike 90 škatlo, VaporMax škatlo, Nike Air Max 95, TN, in tako naprej in tako naprej. V glavnem 15 jih je. Vem, da je zbirateljem zelo pomembna škatla, enako kot same superge, ampak nas vsem zanima, kaj se nahaja noter v tej škatli, tako da gremo kar odpret. Se pravi, tukaj na škatli piše nekaj približno kot The Next Evolution, kar je v samem konceptu celotne superge. Na drugi strani so različni fonti predhodnikov te superge, iz katerega je celoten dizajn sestavljen. No, pa dajmo videti, kaj je noter, ne? Pa še knjigica. Wow, škatlo bom kar umaknil. Superge so res hude. Zraven superge v škatli dobiš tudi malo knjigico, ki so v bistvu vsi Air Max modeli, kateri so bili inspiracija za dizajn tega modela. Lahko malo prelistamo čisto tako, da vidite. Pa vam bom pa tudi pokazal, kaj se kje točno nahaja. Že od nekdaj vemo, da Nike z VaporMax modeli stremi k uporabi inovativnih materialov in naprednih tehnologij. Vsak detalj na teh supergah predstavlja enega od 15 predhodnikov. Se pravi, na prvi pogled sigurno ne opazimo direktne povezave med modeli, kateri so uporabljeni za inspiracijo kreiranja te superge. Detajli na teh supergah so večinoma od nekaterih OG modelov in pa tudi od nekih hype releasov, kateri so se zgodili v preteklih letih. Predhodni modeli so le inspiracija za sestavo te superge. Pa dajmo si pogledati, kateri so. Na ta dva mala krogca, rdeč pa modr, so v bistvu Air Max 1 Royal in Red, the OG colorway največje klasike. Okoli njih je isto Air Max 1, ampak mislim, da Atmos kolaboracija. Na notranjih panelih te srebrni deli, seveda Silver Bullet 97, Air Max 95, TN Plus, klasika. Ta spodnji panel na notranji strani je Air Max 90 Warhawk, na zunanji Lunar Landing. Na desni supergi je pa vse malo drugače, na notranji strani je še zmeraj Silver Bullet, ampak spodnji del je Air Max 98 Supreme kolaboracija. Na zunanji strani je pa spodnji del sestavljen iz Air Max 1. Zraven so še neki manjši detajli od Air Max 97 skozi 1 Sean Waterspoon. Tudi je zanimivo, kako različni materiali sestavljajo to celotno supergo. Od usnja, semiša, platna, plastike, dobesedno plastike, suš je plastičen, peta je plastična in podplat, ki je VaporMax in ta celoten bubble, kateremu Nike vedno stremi, da je čim več air, more air. Rad bi še izpostavil mogoče to, da je celoten font te superge sestavljen iz vseh dizajnov fontov ostalih superg. Sigurno sem še kaj pozabil, mislim, vem, da sem, ampak mogoče je fora, da sami ugotovite.